TV. Kids TV. Dober dan, otroci! Teta Diana ima za vas novo risbico, ki jo bomo skupaj narisali. Ste že kaj radovedni, katero sem tokrat izbrala? Naj vam namignem. Tam na bregu mož stoji, v roki metlo on drži. Rdeč korenček mu je nos, v noge pa je čisto bos. Se vam že sanja? Čivčav knjiga nam bo spet pomagala narisati sneženega moža. Ste pripravljeni, gremo risati? Dajmo. Pa začnimo. Najprej mu bomo narisali glavo. Jaz ga bom risala z modro barvo. Njegova glava je okrogla. Pa narišemo en krog. Na napotku številka 1 naš sneženi mož dobi tudi oči. Jaz si bom izbrala črno barvo, pa mu bom narisala 2 piki, ki jih bom tudi pobarvala, oziroma 2 kroga, ki jih bom pobarvala, takole. Zdaj pa je čas za nosek. Jaz si bom izbrala oranžen nosek, takšne barve, kot je korenček, pa bomo narisali nedokončan trikotnik, jaz temu rečem, takole. Ampak ga ne dokončamo, narišemo samo kraka od trikotnika. Gremo na napotek številka 3. Tukaj le bomo takole naredili pri nosku en tak polkrogec. Odlično, zdaj pa moramo snežaku narediti tudi trup. Spet vzamemo modro barvo in narišemo en nekoliko večji krog. Takole. Evo, kako vam gre? Super. Gremo naprej. Na napotku številka 4 bomo našemu snežaku narisali lonec na glavi. In sicer tako, da mu najprej narišemo 2 navpični črti. Takole. Pa usta mu bomo narisali takole, da bomo narisali male pikice v polkrožni obliki. Takole. Se že smeje naš Snežko Snežak. Gremo naprej. Tule bomo pod njegovo glavo narisali še tako ukrivljeno črto, ki bo kasneje postala šal. Gremo na napotek številka 5. Zaključili bomo lonec na glavi. Pa bomo tule ti 2 navpični črti povezali z vodoravno črto in loncu naredili še držalo v obliki polkroga. Takole. Naš Snežko Snežak bo dobil tudi gumbe. Kakšne barve gumbov naredimo Snežaku? Naredimo recimo, oziroma narišemo, en bo temno roza barve. Takole. En krog. Pa ga pobarvamo. Takole. In še en krog, ki ga bomo pobarvali. Jaz si bom izbrala zeleno barvo. Takole. Tule spodaj. In ga pobarvamo. Odlično. Takole. Še šalu bomo dodali 2 rahlo ukrivljeni črti. Takole. Pa še eno dodamo semle. Gremo naprej na napotek številka 6, kjer bo lonec od Snežaka dobil 3 kroge. Takole. En krog, pa drugi krog, pa še tretji krog. 1, 2, 3. Drži? Takole. Potem bomo Snežaku še zaključili šal. Tule bomo potegnili črto, da bomo povezali ti 2 črti skupaj. Vzamemo še rjavo barvo, s katero bomo Snežaku naredili lesene oziroma leseni roki. Pa bomo takole potegnili eno črto ven, pa še na drugi strani eno črto ven. Gremo na napotek številka 7, kjer bomo naš šal olepšali. In sicer mu bomo narisali črte. Vi lahko vašemu šalu narišete tudi trikotnike, ali kroge, ali pike, ali kakršnega koli že želite, lahko naredite. Jaz bom sledila navodilom iz knjige Čivčav in bom narisala črte. Takole. Takole, pa še tale spodnji del šala. Odlično. Roki ima na napotku številka
8 pa narišemo še manjše vejice, in sicer črte. Takole. Evo pa še na tej strani. Odlično! Aha, šalu bomo dodali še resice, se pravi še male črtkane črtice. Evo jih, šal je dobil, da vidimo, smo kaj pozabili. Ne, v resnici naš sneženi mož ima vse. Ima klobuk na glavi, ima šal okoli vratu, ima obe roki, ima 2 gumba, ima korenčkast nos, 2 očesi in 1 usta. Pa smo ustvarili še eno risbico skupaj. Če radi rišete z nami, potem nikar ne pozabite pritisniti gumba subscribe in zvončka, ki je poleg, tako se lahko družimo še in še na Timi Kids TV. Objem, polubček in pa do prihodnjič.